2022 in 2022, pa naj bo to drugi del. Včeraj sem posnel in predvajal glede izbrisanih v Sloveniji in njihovega bivšega vodja Aleksandra Todorovića. Sicer pa je to namenjeno Atku, gospodične Todoroviće, Aleksandre Todoroviće Novak, hčerke pokojnega aktivista, izbrisanih Aleksandra Todorovića in tako naprej. Prav gotovo poznate gospoda Todorovića. Enih par slikic tukaj. Drugač pa vas, bolj ko sem naredil dela številka ena, ga narediti nisem mogel, pa vas vabim na ogled, ker tam sem kar predstavil v glavnem vse, kar je štelo. Prostovoljno delo v Gambiji in tako naprej. Je, največji problem pri tej celi stvari, pri tej celi zadevi, morda vas bo tole malo šokiralo, morda vas ta zadeva ne bo šokirala, ta video bo bil tudi prevajan v angleškem jeziku, drugega pač ne preostane. Največji problem pri celi zadevi, morda vas bo ta stvar presenetla, ja, vsaj upam, da vas bo. Največji problem pri tej zadevi je bila britanska krona. Se vam morda zdi znora to vse skupaj, vendar vedite, še danes sem gledal, je en zelo dober video, ker sem tam sam prisostoval. Sam sem šel v Zagreb in prisostoval temu. Posodbe ni bilo. Moram povedati, da nisem bil z njimi v avtomobilu. Vendar sem pa bil v bližini, potem smo se pa nazaj vrnili. Veste, kako je? Tukaj noter, ko smo se nazaj vrnili v tole hišo, so bili noter četniki, Ljubljančani, Janković, Kučan, Pahor, Vučić, Šešelj. Tukaj so vozili četnike noter, zločince dobesedno. Ta človek je bil tist, ki je spustil Vojislava Šešlja ven iz Haga. To so bili tisti ljudje, ki so omogočili ven beg pred sodstvom. Je pa čist tako, ne? Pogledaš in kaj vidiš? Vidiš popolnoma preplašene šizofrenične obraze. Dva obraze, ki sta prestrašena. Ste videli gospoda, ki se bo usedel gor v žičnico. Ni nič kaj navdušen, stara žičnica je, pa si mislil, da bo vse te lepno dol, pa je gospod umrl na vse zadnje tih Hrvaška. Ni bil tukaj problem Hrvaška, ni bil tukaj problem, da bi hrvaški narod karkoli naredil. Problem je bil, da jaz nisem ničesar naredil. Pa je gospod mu zelo slabo vest, ki je šel na Hrvaško, kar takole. In njegova gospa z njim. Sej, ljudje hoče narediti vse, kar je v njihovi moči, da bi jih razveselil, da bi jih počastil. Samo te gospodje tukaj, ki so četniki. Tu niso Britanci, tu so Romanovi.
Te gospodje tukaj predstavljajo tole tukaj. Karadžorževiče predstavljajo. Te gospodje so skupaj v Londonu s temi gospodje tukaj. Jaz sem bil tudi z njimi, ker so me v Londonu na fino pretepali, pa probali po srbsko naučiti vse. Videti, misliti. Garantirali so mi Britanci, da Slovenije, Hrvaške, Bosne ne bo. Garantirali so mi kraljeviči, da je ne bo. Se veste, kdo so te ljudje tukaj, tele zločinci tukaj, ki nikdar niso bili sojeni za svoje zločine oziroma za sodelovanje z Adolfom Hitlerjem ob izbruhu druge svetovne vojne. Svoje zatočišče so najdeli, v Londonu so ga najdeli, pri paru oziroma starših para, katerega ste predhodno videli. Se veste, kdo so te ljudje tukaj. Se ne rabim nič. Sej, res bi bilo noro vse skupaj. Tale gospod je bil tukaj v tej hiši, bog vedi kolikrat. Tale gospod je mene imel v Beogradu, v Londonu in tako naprej. To je Aleksandar Karadžorđević, četnik iz Srbije. Ki misli, da je prestolonaslednik Jugoslavije in take zadeve. Kralj Petar, veste. Tukaj smo. Tako da, če kdo misli, da je to nemogoče ali kaj tacga, potem vam bom povedal, da vi sanjate, da vi sploh pojma nimate, kaj se dogaja. In ko sem tale film tale videl, tole šizofrenijo, ko sem videl, ko se jih ljudje lepo sprejeli, je bilo absolutno vse, da bi jih počastili, da bi jih razveselili in tako naprej sem videl, da bi jih bilo težavost sprejemala kakršnokoli lagodje. Ni šlo, ko je eno pravce. Ljudje pa so se navdušeni, Hrvati kot Hrvati, mi kot Slovenci navdušeni. Ne vemo, kdo so te ljudje, ampak odgovor je zelo, zelo veliko bliže, ki si vi lahko sploh predstavljate. Preplašen, gleda, kdaj ga bo kdo s kakšnim snajperjem, točno tako kot je govoril, ki se je vrnil nazaj v našo hišo noter, je pripovedoval tukaj tem četnikom tukaj, da ga je bil strah tam, ono, ki je gledal. Tukaj pa še posebej so sta zaigrala svoje. In sta tudi razlagala, kakšno lagodje sta imela in tako naprej tem navdušenim slovenskim, ljubljanskim prijateljem, zaradi katerih se je ta stvar tudi zgodila. To se lahko kar pogledate na obrazu Kamile, kako zgleda. Charles je bil tisti, ki je to zadevo hotel videti, ona pa je bila popolnoma presunjena s strahom. Čudim se pravzaprav, da gospa ni omedlela tam. Jaz bom takole povedal, vse v bistvu iz tega predvaja ne bi smel, morda me bo kdo na Hrvaške še čudno gledal, ker se mu bo ta cela zadeva zdela. Veste, mind your own business, ti si iz Slovenije, ne deli pizdarije tam, kaj ni, ampak pizdarija je. Pizdarija je veliko večja, ko se vi sploh lahko predstavljate. Vam bom jaz razložil, kakšna pizdarija to je. Tist, ki je v Sloveniji šeru sovraštvo in nestrpnost. In jaz bom šel kar tukaj, so bila pretepanja, katerim so ljudje videli so z lastnimi očmi, kaj se je z mano dogajalo in kdo je ta pretepanja izvajal. Bilo je tako,
tako daleč je bilo, tako daleč je cela stvar prišla, da je obstanek Todorovičeve hčerke postal vprašanje, ali v Sloveniji sploh še. Tako daleč je prišlo. Leta 2013 so me prav tele gospodje skupaj, ne, zaradi tega, ker sem predhodno omenil, da morda si mislil, kdo tam na Hrvaškem to zadevo gleda, mind your own business, ne delaj problema tam, kaj je. Leta 2013, ko je gospod Todorović menda umrl, tako so vsi cajtingi v Sloveniji pisali, da je gospod je umrl, so mene strpali noter v ludnico. Strpali so me noter, končno so me strpali po 18 letih pretepanja, fizičnega nasilja, psihiatrije, ki se je življala nad mano. Verjetno, da so me, kaj so z mano delali, vam povem, da je nepopisna zadeva. Ampak, če bi vas jaz pripravil do tega, da bi vas psihično zlomil, do tega, da vi sam ne bi vedel več zase, kdo ste vsak dan, pa če bi to naredil vam poleg tega, predno bi vas popolnoma zlomil 30-krat na leto, morda 60-krat na leto, da bi vam predhodno ulil v vaše noge, Bog vedi, na dan morda 50 smrtnih groženj, da bi vas pretepal, da vam ne bi dovolil spanca, vsak dan, tako dan za dnem, ker to se je dogajalo, to je bilo v Sloveniji, sami v Sloveniji je bilo to, to ni bilo samo v Srbiji, pa v Bosni, v Belorusiji, Rusiji, pa tudi na Poljskem so se dogajale svinarije in druge. Na Češkem recimo, na Slovaškem, velike svinarije na Slovaškem. Vam bom jaz takole povedal v tej zadevi. Po 18 letih je gospodom Britancom uspelo mene spraviti noter v norišnico. Obtožen sem bil celo, da sem začel podpirati norveškega terorista Andersa Breivika. Obtožen sem bil nacizma. Ampak to po 18 letih pretepan. Po 18 letih, ko sem pretepan pred spomeniki, postavljenimi narodno-osvobodilni borbi, katerih del, moram reči, moja lastna družina, velik del, sami smo bili, ampak takoj gospod, ki tukaj zatrjuje, da sovraštvo in nestrpnost se širita po Sloveniji, se pravi gospoda Kučan, pa v bistvu Janković, Pahor in tako naprej, se veste kdo. So končno dosegli svoj cilj. Kako je bilo, ko so mene pripeljali pred NOB borce, pred gospoda Stanovnika, tam, kjer so me govore, pa so me borci NOB opazovali. Moj bes, moje popolnoma nelogično, neracionalno obnašanje pred njimi, in kar jih je zaradi Kučana, ki mi je predstavil, da tako pa novi nacisti izgledajo, celo zadeva motivirala od začetka, potem je pa Stanovnik še celo upravičoval in tako naprej, ampak nikdar pa ničesar zame naredil, karkoli, da bi ustavil to stvar in tako naprej. Pa, ki so jih ljudje dubili, je bilo vedno sorry. Ampak v psihiatriji noter, v bolnicu, v norišnico je pa še vedno treba bilo. Ne, jaz vam hočem samo okus Slovenije, da boste vedeli, kje ste. Potem jim je uspelo mene dejansko dobiti noter v norišnico. Najbolj me je prizadela stvar, da
je ta gospodična bila tudi v tej hiši, ne? Nisem jaz bil priveden, z psihiatri so me prepeljali. Tudi na njeno lokacijo, tako kot da sem jaz njen fant pizda, tako kot da jaz se hočem z njo poročiti, tako kot da tu je to, da tu je vse zmenjeno, da tu je cela stvar dogovorjena. Tu je samo še stvar poroke v bistvu. Na tak način se je to obravnavalo. Pretepalo, tako kot sem povedal, ko žival, ko osla, s katerim delam, delaš v bistvu, kar hočeš. A vidite, kaj tukaj piše? Ati se bori za nekaj dobrega, marsikaj boš slišal o njemu, pa ni nič res. Ati je bil martir v glavah zločincev slovenskih. Mene so pa od leta 95. iz Amerike vodil Central Intelligence Agency, FBI. Ugrabljali pa vodil v Slovenijo zato, da so me dal noter v zapor k metodu Tropcu. Še pred metodom Tropcem je pa na sliko stopil Vald Jurečič zato, da bi se svet, da bi svet videl v meni serijski zločinci, zapravo nekakšnega zakrkinga. Po navodilih Marcela Štefančiča, on je bil zelo, njega je zelo zanimal ta zakrkjen, umazan slovenski karakter, katerega imamo Slovenci, ki čist popolnoma enak tistemu nemškemu zakrkjenemu, a se pravi, da nikdar ne veš, kaj bi pričakoval, dokler pošast iz nas ne skoč, pa naredimo neke grozne stvari, skurimo ljudi, ubijemo, skrivamo trupla po umarah, a koplemo jamo za hišami in mečemo ljudi noter in take stvari, pa se smejemo. To je psihopat tukaj. Ta filmski producent oziroma podcaster, ne vem kako bi rekel spoh po slovensko, voditelj oddaj, publicist, se tukaj odspod piše slovenski filmski kritik in tako naprej. To je zlo tako, da ga svet še videl ni. Tega zla tukaj, ki ga vidite, se je ustrašil celo Slavoj Žižek. Še Slavoja Žižka je zazeblo, ko je zraven tega norca prišel. Tudi njega je zazeblo. Edini, ki se ga ni ustrašil, je bil Kučan, Pahor, Turk. To so bili tisti ljudje, ki so hrpeneli po krvi. Hoteli so videti, kako kri teče dobesedno. Hoteli so. In veste, kaj bom jaz povedal? Jaz bi moral tukaj povedati, da pri tej zadevi, kakor je mene tale par tlele učil, ne par, ampak ta gospod tukaj, princ Charles, je mene učil. On je bil tisti, ki je predvsem insisteral, da moram povedati, se pravi, da se punci ne bi kaj slabega zgodilo, ker če bo tu ven prišlo, da bo morala iti v Srbijo, tako je govorila, tako mi je v navednicah ono kao grozila tudi. Ni bilo samo tisto, da sem mrtvo, pa ne vem kaj, tu je bilo vmes, ampak na finu, v moji sobi, not je bila drugačna zgodba. Če boš to naredil, potem bom jaz morala v Srbijo, potem se je ta gospod tlele umešal za svojim bratom, če bi morda lahko dobil kakšno službo njej, ki je druge v tujini, da bi bila res super in tako naprej. Da se je zato se išlo pri celi stvari. Tem ljudem tukaj, njej in njen matko se jebe za Slovenijo. Če bi lahko bi nas zbrisali v enem dnevu, če bi nas vse zbrisali do ta zadnjega. Glih tako, ke Milošević, Karadžić, Vučić, tisti, ki so že šli na sojenje zločinov svojih uhak, in tisti, ki še ne, še šli in tako naprej, celo so jih spustili. Ni bilo to tukaj
da bi pa flirtala z mano, pa bi midva, pa uno, pa tretjo, če boš tu, pa če boš uno in tako naprej. Veliko tega je bilo. V očeh teh ljudi tukaj, v očeh Američanov, na žalost, ker to zdaj jaz kar delam, jaz sam sebe pljuvam v oči, jaz sam sebe probleme delam zdaj, ampak ni pa večjih problemov od tega, da narod ne ve, s kom posla ima. Ker ti, ko nekoga obravnavaš, veste, kakorkoli je pa dobro veš, s kom posla imaš. Te ljudje so imeli zelo slabo vest na Hrvaškem, pa jim zaradi tega enostavno povedano, pa tudi niso hoteli, da bi bili videni tako kot nekdo, ki je bil pač, ki se je vključil, ki hoče biti del nečesa tazga, ampak enostavno povedano so dajali en tak vtis, da v bistvu te ljudje so tisti, ki so financirali vojno v Ukrajini. Pa so tudi te ljudje tukaj, ki so naklepali in pomagali Srbom v vojni proti Hrvatom in proti Bosancem. Orožja so šla v Srbijo, katere so Srbi uporabili, zato da so očistili ven bosanski narod in tudi hrvaški narod na mnogih delih Bosne in Hrvaške. Jaz bom kar direktno povedal, to so ljudje, ki samo niso šli na sodišče za vojne zločine, zaradi tega, ker pač so tam, v Angliji so not in še vedno so. Naredili so zločinov več kot celo človeštvo morda, ampak še vedno so tam in še vedno jim nihče ni sodil. S temi zločini svojimi so pa napolnili svoje švicarske račune. Vsakdo od vas, ki gre na črpalko danes, vsakdo od vas, ki plača več, kjerkoli, v trgovinah, bodisi, na črpalkah za plin, kjerkoli, vsakdo v Evropi, plačuje davek njim. Oni so bili tisti, ki so to vojno naredili. To je njihova vojna. S to vojno so zaslužili profite takšne na svojih bančnih računih v Švici, da si jih vi sploh predstavljate nekakšne. Cela Evropa, cel svet plačuje danes krvav davek. V Ukrajini s krvjo, druge pa z lakoto, cenami in tako naprej, v trgovinah posod, zaradi teh ljudi tukaj. In ne, jaz nisem, da bi jaz bil nekdo, ki bi hotel širiti nekakšen komunizem, nekakšno tako zadevo. Tukaj je tudi govora bilo do konca norega, kot sem videl. Janković trdi, da kapitalizem posod propada in take zadeve. Oziroma, ne vem, če tukaj, ampak sami lahko vidite po internetu, da to stvari, katere oziroma tu je že celo Turnšek, Bog vedi, kateri norci to. Govorijo pač take stvari, ki res ne poudarjajo nikakor, bom rekel, nobenih vrednot narodno-osvobodilne borbe. Po drugi strani, medtem ko govorijo o nestrpnosti in tako naprej, pa izključujejo velik del slovenskega prebivalstva od, se pravi, ko bi rekel, porivajo slovenski narod v neenakopravnost. Slovenski narod porivajo neenakopravnost. Se pravi, definitivno, da nestrpnost je prisotna. Se pravi, da to so ljudje, ki širijo sovraštvo. Tukaj pa nič novega, ker brez tega sovraštva oni, njihove politike ne bi bilo. To je bil glih tisti razlog, zaradi katerega smo mi odšli iz Jugoslavije. Mi nismo tam hoteli biti. Ravno zaradi tega, ker je bilo preveč sovraštva, bilo je preveč nestrpnosti, samo ta nestrpnost v sovraštvu, to ni bilo od naših ljudi. To je bilo nekoga drugega, ki je imel probleme z nami. Gospod Todorovič, moram povedati, ni umrl. Gospod Todorovič je nadaljeval svojo pot v Srbijo,
Gospod Todorovič je nadaljeval svojo pot naravnost, kamor me je vodil. Bog vedi, koliko let, z idejo, da bo zaslužil denar. On je zahteval od mene, da se posrbim, da ostanem v Srbiji. Pa me je vodil v Beograd, tam je imel sestro. To je nedaleč od Beograda. Pa te zadeve, ki pravim, kar poglejte danes, jaz na sej bom publiciral julij 22, 2022, da se ne bi slučajno kdo mislil ali kje tacga, da sem jaz kukarkoli, da sem jaz kakšne podatke, da jaz od koga dobivam ali kje tacga, da kdo mene s kakšnimi podatki oskrbuje ali kje tacga, ne. Vodili so me v Beograd, hoteli so me posrbiti. Nikar niso bili pripravljeni narediti, da bi dosegli svoje cilje, vendar mene te zadeve, enostavno povedano, niso zanimale. Pa se meni se zdi, da sem tlele glih eno lepo stvar najde, da vidimo, da se tam je pa še res všeč. Gre se tukaj za sovraštvo, za nestrpnost, gre se tukaj za glavno stvar, se pravi, za tiste, ki nas delijo. Gre se tukaj za to, da se mi ljudje opredelimo za eno stvar, od katere bomo dejansko nekaj imeli, od katere naši rodovi bojo dejansko nekaj imeli. Se pravi, gre se za to, da se ne nadaljuje tisto samo uničevalna, sovražna do samega sebe politika, ki jo vodijo te gospodje tukaj v Sloveniji. Napaka, ki ta azija na faktorni model. Ja, pa glih ni. Ljudje so verjetno že obupali na tem, da bi dejansko prišli do enih skupnih nikomu neč stvari. Da bi obstajala možnost za skupno pot v Sloveniji. Ampak jaz mislim, da ta strah je odveč. Jaz mislim, da takšnega upanja se ne sme zapustiti. Mislim, da pri celi stvari ne bi smelo jeti za nobeno spravo. Ampak, kakor Američani sami pravijo, mislim, da bi morali jeti za lifestyle. Lepa plošča, prav je, da je tukaj. Mislim, da zato je. Poklonjena je. To je na Šempetru, pri Novem mestu. Tale tabla tukaj. Pa da ne bom jaz to stvar dvakrat vlekel. Lepa plošča, prav je, da je tukaj. Poklonjena je. Tukaj beriš imena Mošen, Petrske fare, pobiti v Obrancu in drugi žrtve komunističnega nasilja, piše. Se pravi, imena. Se pravi, poklonjeno je to domobrancem in kar piše tam žrtvam komunističnega nasilja. Zastopali se pravi so tuje interese na domačem ozemlju. No, men ta stvar nekako ni bila domača. No, ni mi bila domača, vedno pa mislim, ko gremo kul v teh besedah, v teh politikih, ki širijo nestrpnost, ki širijo sovraštvo med nami. Ker si pač trudim, da po svojih najboljših sposobnostih pač, da bi prišel do nekakšnih zaključkov, ki bi dejansko privedli do tega, da bi spremenili miselnost. Ker s temi
s tem načinom tega pranja možganov preko teh medijev. Mislim, da je ustvarjena nekakšna miselnost, nekakšen tunel, iz katerega ljudje ven ne morajo, ker se preveč vidijo preko sovraštva. Predhodno sem poomenil že in največji del, največja zasluga tega sovraštva gre tem ljudem tukaj. To so ljudje, ki so tukaj prihajali notri v to hišo in podpihovali to sovraštvo. In kaj so naredili s cele zadeve? Za voljo svojih bratrancev, če hočete, Karadžorževičev, to je nekaj neverjetnega, kaj mi je uspelo narediti. Koliko so te ljudje uničili, razklali slovenski narod. Takrat, ko so Kučani na komu življenje uničili, namenoma, so te gospodje odprli vrata, da je šel ven. Ampak, ki stopil ven, je stopil v svojo smrt. Stopil je v past, stopil je nekam, kamor je zginil. Te ljudje, te ugankari tukaj, ki jih vidite, tele šarlatani tukaj, ki jih vidite, so uničili nešteto slovenskih in hrvaških življenj. Men dokazali, dobrega niso. Nikdar pa nisem imel enega samega slabega namena proti njim. Jaz sem jih z njimi ravnal ne tako lepo, kot vidite gospodje in dame Hrvatije. Hrvaške gospodje in dame z njimi ravnajo, ampak še veliko, veliko lepši. Ker sem prenašal nasilje, katerega so name znašali po Britaniji že od leta 95. Trudili so se na vse mogoče načine, da bi me vendar spravili kako ven v rešnico. In leta 2013. si me ta želja uresničila. Leta 2013. ko je Todorović menda umrl, storil pa naj bi gospod samomor. Pred njim umrl, me je še srečal. Potem me je srečal v Srbiji spet. Potem smo se spet v Srbiji videli. Se mu je mudilo. Vprašanje je tudi, kaj se je zgodilo v letu 2017. Občutek sem imel, da je nekomu tudi nekaj naredil. Pa je gospod bežal pred samim sabom. Tist, ki mi je pomagal na tem begu, je definitivno so ljudje iz psihiatrične bolnice Ljubljana Polje, ki so popolnoma vedeli za to zadevo. Vsekakor pa je zadevo bila vodena od slovenske policije. V Srbiji, v Beogradu smo se še srečali. Jezen je bil, razočaran je bil. Vendar se nad mano ni smel več znašati na tak način, kot se je predhodno. Leta 2013 še. Pa smo se še srečali 2014, 2015, je bil pa popolnoma spremenjen. Je bil pa gospod popolnoma, je bil pa tok spremenjen od tizga, kar je bilo predhodno, da ga sam, ko sem bil med MK Ultra po njegovem karakterju, ne bi mogel več tudi vedeti, da je bil. Ker je bil čist popolnoma druga oseba. Tam so ga očitno ustavili, za njega se je ta zadeva končala. 2015, verjetno, da je bilo zadnjič, ko smo se še videli, ni on bil tist več, ki je mene hotel videti. Zaradi tega, ker se je bal, da mi bo spomin brcnil in da bom potegnil ven informacije o tej zadevi tukaj. Če si je niste ogledali, to je zelo dobro napisano tukaj, zelo dobro povedano. Pa je vredno ogleda, čisto tako vam povedal. Zelo je vredno ogleda ta zadeva. Gospod Todorović je gospod Aleksandar Todorović. Poslušajte, slovenska policija je zagrešila tukaj preveč kriminala pri celi zadevi. Omogočili so mu smrtni certifikat in pobeg v Srbijo. Jaz sem se znajdel pa v Norišnici od leta 2013, leta 2015, pretepen še bolj. Zdaj se tista psihiatrija, s katero so mi predhodno grozilo 18 let, dejansko uresničila v realnem življenju. To ni bilo več samo med drogeranjem, ampak je to zbruhano na dan.
Nasilje pa bi bilo preveč nepopisno, ampak na nasilje, katerega so dejali, sem odvračal z enako mero, kakor se je le dalo. In prav je bilo tako, zato da se je svet zbudil. Ker svet je delal stvari, katere nikdar ne bi smel dovoliti. No, in je bil Atik je bil heroj, no, Atik je bil celo heroj, jaz sem bil pa gnoj. Za nekaj dobrega se je Atik boril in marsikaj bo slišal o njem, ampak to ni res. Ta hčer njegova se je borila z njim za grde stvari. Tudi ona je bila noter upletena v izživljanje, občasno. Za to zadevo sem jaz tist, ki ja, zelo lepe slike. Jaz moram reči, zelo lepe slike, vse so lepe slike, vse nisem jaz tist, vse ste vi tisti, ki ste meni življenje uničili. Vi ste tisti Srbi, ki ste meni 28 let življenja uničili. Vi ste tisti, zaradi katerih je šlo 28 let življenja mojega na prisilno nezaposlenost, potem pa tudi na psihiatrijo. Na pretepanje in vse drugo. Tudi, če ne bi omenil pretepan, ampak vi ste tisti, ki ste se poslužili holodomorskih, stalinskih metod z namenom ubijanja. Vi ste tukaj prišli ubijati v Slovenijo. To je bil vaš namen. In te so zelo lepe slike. Zelo lepe slike. In je žalostno, da vidim v njih, kar Kučan, Milan Kučan navaja, sovraštvo, nestrpnost. Zato se sprašujem sploh, kako je z vami mogoče živeti kjerkoli. Mislim, da je nemogoče. Mislim, da Hrvatje, Bosanci, ki so z vami, mislim, da to zadevo lahko potrdijo, da ste nemogoči. Da je z vami nemogoče, da nimate nobene vesti. Ogabno, da gre pri celi zadevi za mlade dekleta, ki se smejijo, iščejo izgovore v lažeh, mislijo celo, da imajo prav v svojih oblikah nasilja nad drugimi. Zakaj pa ne? Vse je moški, pa tudi drgat zgleda, vse so ga pripravili do tega. Vse ni važno. Pa če karkoli rata, pa drge službo dobim, ali pa drgam grem. Pa še dobra stvar je, če o tem govori, a ne? Je tako. Jaz vam sem hočem povedati, da te gospodje tukaj, to ni bila edina stvar, to ni bilo edinkrat, ki so se upletli, ki so prikrivali kriminal, ker ta kriminal, ta MK Ultra, je ni bila, to ni bila čist nobena druga stvar kot razbijanje Slovenije, Hrvaške in Bosne. To je bilo vse, kar je bilo. In tist, ki je za njo stal, je tale gospod, ki ga vidite tam. To je bil financer te stvari. To so bili ljudje, ki so financirali uničenje Slovenije, Hrvaške in Bosne. To so ljudje, ki so to stvar naredili. Ne daj Bože, Charles, da še prideš v Slovenijo ali pa Hrvaško ali pa Bosno. Pravim pa to zato, da jaz ne bi bil kriv. Takrat si gledal, bil si preplašen, govoril si tudi, da te ki gospa, ki te je poklicala iz okna, da si bil ves strašen, da te bo nekdo ustrelil in tako naprej in take stvari. Da ti je tam srce zastajalo in tako naprej. Jaz bom tako, da ti bom povedal. Slišal si me, veš, kakšne so stvari. Nisi naredil to stvar enkrat. To je bilo v tem primeru. Vendar si naredil situacij takšnih, ne samo zato, da bi mene dubil noter v rešilca, ker karkoli bi rekel na internetu, da bi dalo možnost. Ker zato je ta nestrpnost, to sovraštvo, bi mi pripeljalo na dom dobesedno rešilca. Vendar drugega kot smrtne kazni si ne zaslužiš. Pa naj bo to smrtna kazen javna. Naj bo to smrtna kazen z obešanjem ali pa tudi z streljanjem pred tisto tvojo palačo. Kakršenkoli akt terorizma,
Česarkoli drugega pa samo obsojam, se z njim ne strinjam. Vendar si pošast, gospod Charles. In marsikdo to v Sloveniji, na Hrvaškem, po Bosni se te stvari zaveda. Ti si bil tist, ki je te stvari omogočil, ti si bil tist, ki si bil zatem, ti si tist, ki si te stvari zahteval. Z določenimi ljudmi, tudi z Američani, da je prišlo potem tudi do vojne v Ukrajini in tako naprej. Kaj to pomeni za mene ta primer? Ta primer pomeni, da je za mene Nixon. Nixon pomeni zničen. To je bil še en primer, še ena pomoč Milanu Kučanu. Še en tovarnjak dreka, pritiska, ki se je na mene zlil danes, včeraj. Kaj pa mislite, da se zgodi s človekom, ki mora jeti pa publicirati take spomine, ki se to? Kaj mislite, da se zgodi? Kaj mislite, da se zgodi z nekom, ki mu govorijo, ki se je rodil tukaj v Sloveniji, pa mu gospod Milan Kučan pove, da ne obstaja nikjer druge kot na registrskem listu? Da ima vse izkaznice slovenske, ravno obratno od tisti, ki so bili izbrisani, sam pa v resnici ne obstaja. Za dokaz pa gre lahko iskat delo, oziroma za dokaze omenjenega gre pa lahko iskat delo, katerega ne bo dobil niti v sanjah. Milan Kučan je izvajal preko tega gospoda tukaj stvari, ki se jih vi ne morete se niti predstavljati nikjer, da je takega mogoče. Za vsako stvar, ki je naredil, so se srečali, pomenili, predhodno dogovorili, ker interesi so bili popolnoma enaki. Ista stvar je bila na mizi. In enkrat, ko je bila stvar odobrena, v dogovoru, se je potem tudi zgodila. In isto se je dogajalo glede Anglije, isto se je dogajalo glede Zahoda, ista zadeva. Ko so delali stvari, so dobili definitivno od Kučana, ki je zahteval kot prvi nasilje proti meni, tale soseda Miroslava Bergarja. To je advokat, to je težak advokat, to je človek, Udbovski je hodil v Ljubljano vse, oziroma v Beograd na skupščino vse enkrat na mesec. To je bil človek, ki se je srečeval z Miloševičem, z Karadžičem, z vsemi temi gospodi. To so veliko težji ljudje, kot si vi predstavljate v mojem pojmovanju, v pojmih, v mojih razsežnosti. Tale človek, tale ga vidite, je meni uničil ameriško državljanstvo, ki sem ga dobil leta 2000. Ta človek zbriše narode, ne samo ljudi. Zaradi tega se mi zdi pomembno, da se zavedamo, kdo so. Vsi vemo, kdo so Karadžorđeviči, ampak zdi se mi pomembno, da vemo, kdo so ljudje, ki so te stvari omogočili. Pa Aleksandra Novak Todorović, upam, da ti bojo najdel eno službo, ki ti bo dala 10.000 ali pa še več evrov na mesec, da ti bo med tek v usta, ker si ga potrebna, mlada si. Tako, ko ga je srbski princ Filip, vsi tisti mladi, ki ste se rodili in ste pametni rasli, jaz pa star, ki sem se bolj in bolj bedaka delal. Oziroma rastu bolj in bolj v bedaka. Vsi ste vi zaslužili. Tako vam bom povedal, glede te stvari. Ma nimam več kaj povedati. Todorović je baraba. Todorović v Srbiji je imel sestro. Ni jim uspelo posrbiti ceno te svoje teh uničenje mojega življenja, pa jaz vem bolj kot kdorkoli drug. Zaradi tega sem tudi zelo zbirčen glede, kdo bo imel kakšen kaj v mojem primeru. Men pač je mar,
kdo bo tist, ki bo, oziroma ki v enem trenutku s tem, da s prsti tlesne, spremeni tok moje borbe, tok mojega namena v tem življenju. Se pravi, da nisem klecnul pred Rusi pa pred Srbi. In bo viden v očeh ljudi kot nekakšen odrešenik s tem, da je bil Milan Kučan, Pahor, Turk, ki so pletli okoli mene nič drugega kot rusko-srbsko mrežo. Sama past, sama past. In ko sem rekel predhodno, da se tako počutim, kot da bi name zlil en kamion dreka, ali se takole počutim, vam povem v zadnjem tednu, kot da bi z name zlil 10 kamionov dreka. To ni edini drek. V naslednjem videu bom govoril o domu za ostarele v Novem mestu, kamor so dal mojega očeta noter. Pa za tiste, ki znate po angleško, boste razumeli, v kakšno špico dreka so to zadevo zrihtali tako, da bi bili na koncu oni tisti. In samo oni tisti, ki bi okoli mene napleli stvari, da bi potem v končni fazi to zgledalo se pravi, ko bi ja po Bogu Božjemu za njih jaz crknu, ker človeka pa ubijajo, ne? Nagrada za to svinjarijo ni bil denar, katerega je ta gospod tukaj, ki ga vidite, pa drugi politiki, ki so obljubljali. Nagrada je bila zlomljena hrbtenica na koncu, poleg 28 let uničenih, neomenjeno, pa rak. Take zadeve, tu je nagrada, katero te gospodje dajo. In s tem nagradijo tiste, kateri so nas hoteli zlinčati, kateri nas hočejo zlinčati, ker takšna je ta njihova politika. S tem, da ti uniči 28 let, da ti zlomijo hrbtenico, dajo ti raka, ledvica, uničijo ti zdravje, popolnoma, uničijo ti življenje, čist, popolnoma. Jaz v mojem primeru duševno zdravje je neverjetno dobrem, ampak je pa to trpljenje, veste, da se ga ne da opisati. In takšno trpljenje potem ima tudi grozne stranske učinke, glede na prehrano in takšne stvari, ki se odražajo, kar pa seveda tu ni njihova krivda. Za njih je pomembno, da dan, ko se to konča, da čim lep zgleda, tako ko fešta po britafu, tako kako se nekoga v trugo vrže noter v zemljo, potem pa se gre naprej. Pa so zaradi tega izumili tole sranje tukaj, tale drek tlele. Za katerega naj bi rekel, po njihovih besedah, tako bi se moral izraziti. Tako bi jaz moral se izraziti. Jaz bi se moral izraziti, ker so to so prav advokati so prav napisali scenarije, kako se moram izraziti za to, da ne bi jaz kakorkoli oškodoval teh ljudi, ki so pretepali. Vsak od njih si je najdel scenarij ven. Vsak od njih za vsacga so najdel. Po mojih samih besedah bi jaz vsacga moral, ki je pretepal, ki se je nad mano izživljal, bi moral jaz njemu najdeti izgovor in potem bi jaz bil fejst poba. Potem bi bilo vse v redu. Potem bi bilo vse ok. Pa crkent. Tako pač ta MK Ultra deluje. Najlepš v glavnem bi bilo na tak način, da Slovenc crkne v agoniji, v bolečinah, 28 let se mu unič, nekdo drug pide v njegovo hišo, vzeme vse tisto, kar mu sicer pripada, z nasmeškom takih, ki ga vidite tamle, pa za voljo tega nasmeška tamle pa še sebe bi obsodil, češ, če ne boš rekel, pač, da je prišlo do tega, da je bilo
ugotovljeno, oziroma od drugih ljudi snemano, in da je do tega moralo priti. Če ne bi jaz morala iti, če ne bi morala iti v Srbijo in tako naprej, če tega ne boš naredil, potem bom jaz bila tista, ki bo uničena in tako naprej. Edina stvar, ki bom rekel, lej, srečno pa, da se ti med sedi v usta, tako ko se princu Filipu srbskemu, kateremu so dali dobesedno ime Filip, zato da bi se tele gospodje tukaj videli čim bolj v njemu, pa čim manj v nas. Uresničila, nimam kaj drugega povedati. Svinje ste take, da vas svet videl ni. Prasci ste. Zverine ste. V človeškega v vas ničesar ni. Nimam kaj tukaj, da bi še povedal. Naj bo tudi del 2. Morda del 1 je bil tako zelo cool, ampak ker se pa spomnim, kaj se je v Srbiji dogajalo, kaj se je dejansko zgodilo s tem človekom Todorovićem, kam, do kog daleč je slovenska policija, slovenska psihijatrija šla, s tem, da so me pretepali, izživljali se nad mano, da so me življenje uničili, pa od mene na konc zahtevali, da jaz sebe ponižam pred njo, pred Srbi, za voljo neke velike Srbije. To mi gre, pa to je pa najbolj svinska stvar, še kar sem jih videl, kadarkoli. To je pa težko verjeti, ampak dejansko je. Zaradi, ker tukaj je Slovenija, pa je vse v redu. Tukaj se lahko vse. Tukaj vse gre. Naj bo to posneto kot del številka 2. Se pravi, tudi je bil del številka 1, del številka 2 in tukaj sem tudi napisal, tukaj, da se razumemo, da so te stvari dokumentirane. Tukaj sem mislil, da bom pa posnel v drugem videu, bom pa tudi tukaj končal glede teh stvari. Lahko rečemo proti našim lastnim ljudem. In na žalost si ne zasluži takega spomenika, kot je tole. Ne, na žalost zasluži si ga ne. Zasluži si vse, kar je tukaj. Na žalost si ga ne zasluži takega spomenika, na žalost si ga ne zaslužijo takšnega spomenika, ne? Da, res. Celi tele, zelo lepa plošča spominska je, lepo je, prav je. Samo tam nekaj piše tisto komunističnega nasilja. Tisti pa narobe, se mi zdi, zelo narobe. Zelo narobe je, ker sem že omenil, pri celi stvari se je nišlo za komunizem. Šlo se za ene druge tuje interese. To je pa ena stvar, ki te fantje tukaj in dekleta si ne zaslužijo, da bi bili videni kot del česa tazga. Še posebej ne zaradi tega, ker sem sprevidel, da letnice ustrezajo drugi svetovni vojni. Ena je bila 48. Tukaj ne gre za kakšne povojne poboje ali kaj tazga, ampak gre povojne boje, uboje jaz obsojam, strogo obsojam. Ampak v tem primeru je šlo za druge stvari. Tukaj je šlo za čistene 2, 3. Obračune, očitno, s partizani. In pa tudi kašen od 45 ga verjetno. To je bilo postavljeno leta 98. Likvideran tudi posledično. In žal mi je, da je do takšne plašče oziroma nadaljevanje nečesa, ki nima nobene prihodnosti v sami Nemčiji. V Nemčiji ni takšnih spominskih plošč. Nikjer na svetu jih ni. Ker to preveč spominja na Mein Kampf komunističnega. A veste, v čemu je problem? Največji problem je v tem, da s takšno
s takšnim manifestom, kot je tole, se da podpora točno tistemu, kar sem predhodno pokazal. In to je tistemu, kar Milan Kučan in Janković poudarjajo z namenom še večjega razklanja slovenskega naroda. Se pravi, sovraštvo, nestrpnost. Kaj je k partizanskemu spomeniku? Zdaj, nedaleč od tam je pa tukaj. Janković, ki se je rodil v Srbiji, je meno vodil v Srbijo na pretepanje in pretepal. Ampak zanimivo, ne samo v Srbiji, ne samo v Beogradu, ampak pretepal v Ljubljani za svojimi sinovi tudi. Ena spominska plašča, ki je postavljena. Partizan. In taj gospod, ki govori... Tukaj, res je, ja, tukaj so me... O sovraštvu in nestrpnosti. 95. 96. tukaj. Pred... To je 50 metrov, od kar ste videli tam. Točno vem, tukaj. Če... So me pretepali pred množico ljudi 95. 96. 97. So se krajani zbirali, prisostovali so in tudi postali zgroženi. Večjih in večjih. Postali so zgroženi toliko, da če ste videli letnico na spomeniku, kjer sem bil, je bila 98, katerega so postavili. Se pravi, tisto ploščo. Toliko so bili zgroženi nad Milan Kučanovi, Pahorjevimi, Fajonovimi pretepani, ki so se tukaj dogajali. Rusi so bili tukaj, so prihajali ustrahovati ljudi. V teh množicah. So rekli, da tu je čudovita nova tehnologija, katero že imajo v Rusi. V bistvu zlorabah. Začne se pa s tem, da si rekel nekaj, česar nisi rekel. In je tvoja beseda proti njihovi besedi. In potem upletajo noter pretepanja in se to nadaljuje toliko časa, dokler ti res nekaj ne rečeš, česar nikdar ne bi rekel, na kar slišiš, vidiš, smo ti povedali, da si rekel, pa si posnet. In potem se ta stvar nadaljuje in tako je prvič, kar rečeš, potem je drugič, tretjič, potem nimaš niti pravice več reči oziroma vprašati, zakaj, ko ti rečejo, gremo na pretepanje spet. Edino, kar slišiš, je za veliko manjše stvari, se ljudi ubija. Edina stvar, ki slišiš, in pa greš od hiše do hiše in pretepajo. Tako je bilo. Nekaj neverjetnega, zelo nekulturnega in tako naprej bi se jaz odrazil. Pred največ žalitev jim sploh ni prišlo, je pred spominsko ploščo postavljeno partizanom. Pa tudi žrtvom nacizma, fašizma. Zato nekako razumem, tam sem pokazal letnico 98, jaz to vse razumem, da je prišlo do enih takih, glede na to, da je to Kučan vodil, glede so Rusi temu prisostovali, Srbi so temu, tukaj je prihajal Milošević, tukaj je prihajal Karadžić, tukaj so Srbi prihajali, četniki so tukaj prihajali. Ampak veste, ti ljudje niso imeli ničesar s komunizmom. Milan Kučan ima toliko s komunizmom, kot imam jaz z lanskim snegom. To ni noben komunizm, to, kar se je izganjalo takrat na Balkanu, proti Hrvatom, tam je bil tudi nekdo proti Bosancom, kar se je tukaj v Sloveniji začelo, še prej pa na Kosovo. To je bil fašizem. To je bilo bliži fašizmu, nacizmu, etničnemu čiščenju, genocidu. To je imelo pravzaprav nič opraviti s komunizmom. In jaz komunizma ne branim. Jaz komunizma, kot ga vidimo na Kitajskem, a danes komunizma, kot je bil recimo prisoten tudi v Jugoslaviji, v vzhodni Evropi in tako naprej, tistih stvari, tistih golih otokov, pretepan, pobijan, a ljudi, ki so jih vrgli noter v umobolnice, ubijan, teh stvari jaz ne, pač iz tega ne branim.
Jaz tega ne branim, ampak veste, komunizem tu je ena taka zelo obsežna, zelo mednarodna zadeva. Tako kot je na naših tleh, recimo tale fara tukaj, recimo cirkuca tamle, ki sem bil pred njo, kristjanstvo. In največji problem, veste, v naši mehni Sloveniji, med našim narodom, da je prišel do tazga razcepa, niti ni bil komunizem, takrat komunizma v Jugoslaviji v bistvu sploh ni bilo. Ni bilo, se nismo imeli mi v SHS-u komunizma. Takrat komunizma ni bilo, se ni bilo. Takrat je bil kapitalizem, mi smo imeli kralja. Ko se je vojna začela, se tega mi nismo imeli. In to je tako, zelo mednarodna zadeva, tako kot je na evropskih tleh, recimo kristijanska zadeva, recimo krščanstvo, ne? To so dve stvari in veste kaj, od tukaj ljudi, ki jih vidite, partizanov naših, veliko teh partizanov je bilo nekomunistov. To vam garantiram, da veliko tukaj večina, verjetno, ni imela nobene veze s komunizmom, niti od žrtov, niti borcev, ničesar niso imeli. Je pa nekaj povezovalo te ljudi, oziroma naš narod z drugimi narodi po svetu. Morda so verjeli, da je bil to komunizem. Jaz to osebno dvomim. Vendar od tistih težkih trenutkih vojne na slovenskih tleh je naš človek nespodbitno iskal upanje v drugih narodih, ki so se uprli okupatorju. To je dejstvo. In ta okupator, veste, bi zbrisal tiste fante, ki ste videli tam, domobranske, dekleta, in tele tukaj, pred katerimi stojim. Zato se mi zdi prav, da bi tukaj, zaradi stvari, katerih sem omenil, pa da ne bi do takšnih razkolov prišlo, veliko domobrancev je bilo upoklicanih v vojsko, hočeš, nočeš, niso imeli popolnoma nobenih alternativ temu, a edina alternativa je bila zapor, tako da je to takšno zganjanje, takšno uspodbujanje sovraštva, kot smo jih videli predhodno glede Jankoviča in Kučana, to je stvar za policijo, ki bi morala ukrepati, in podati tudi obtožnice glede na spodbujanje sovraštva v Sloveniji, na slovenskem prostoru. Cerkev, to je del našega naroda, veliko večina teh ljudi tukaj je bila vernih, so bili tudi ljudje, ki so partizani, večina partizanov, večina, čez 50% jih je bilo, ki so hodili v cerkev. Verjetno več kot 99% jih je pokopanih na pokopališčih, na cerkvenih tleh, na pokopališčih. Glede na to, da je tukaj, ne, se to v bistvu ne pomeni kaj dosti tukaj. Ta zadeva tukaj, v tej zadevi tukaj, bi se moralo biti mednarodna solidarnost. Nekakšna mednarodna solidarnost. Tole tukaj je bil znak partizanski, rdeča zvezda. Zaradi tega, ker je mednarodna solidarnost, pa zaradi tega, ker je to na evropskih tleh, ker sem omenil, veliko naših ljudi, partizanov, tudi pokopanih, na pokopališčih, krščanskih. Večina ljudi pač je bilo
tukaj je pač Slovenija in na takšnih tleh smo, na takšnem geografskem območju smo. Bi bilo prav, da se tukaj da tudi lep crkven križ. Ni tako, da je prav. Tu ni stvar tega, ali je prav ali ne. To je stvar obtožnice za kaznivo dejanje proti Milanu Kučanu, proti Jankoviču, katera se v bistvu sploh ne more izstaviti, dokler do tega dejansko ne pride. Zaradi tega, ker je to predpogoj za ustavitev širjenja nestrpnosti in sovražnosti na slovenskih tleh, drage moje dame in gospodje. Naj se ve to, kar sem povedal, in naj se ne uporablja spomenikov, spominskih plošč, posvečenim partizanom NOB, za razklanje slovenskega naroda. Naj se jih ne uporablja za razkol slovenskega naroda, naj se jih ne uporablja za volje sovraštva in nestrpnosti, temveč naj se jih uporablja za enakopravnost, za skupnost, za slovensko besedo, katero so se šli boriti partizani. Za slovenske domove, za katere so se šli boriti partizani. In naj se ne izključuje. Tisti članek je bil čudovit, ker omenja cerkev noter in takšne stvari, v najbolj negativnem kontekstu. Naj se ne izključuje ljudi, ki so se borili na nasprotni strani zaradi omenjenega predhodno. Veliko jih je bilo poklicano noter, če ne morda celo večina, ker je pač okupator zasedel ozemlje, niso imeli popolnoma nobene alternative. In to je ena stvar, katero je treba priznati. Tudi je bilo domobrancev, ki so se pridružili partizanom. Tudi je bilo partizanov, ki so končali v taboriščih po vojni. Komunistično nasilje, ja, po letu, če že hoče tako biti, zakaj ne? Prav je tako, da se ga tudi obsodi. Komunizem na vse zadnje je drugačna oblika vladanja kot tisto, kar je napisano v knjigah. Vse tam ni idealno, tudi danes na Kitajskem, ko vidimo, kaj se dela z Ujgori, kaj se dela, kako hoče uničiti in Tajvan in ljudi, kako z ljudmi ravnajo. Zelo suženstvo, zelo nečloveško. Zato bi bilo prav, da se tukaj doda lep krščanski križ na tistem spomeniku, mislim, na tisti spominski plošči bi bilo potrebno tisto besedo komunistično odstraniti. Treba se pač umiriti tiste strasti. Izključevanja, diskriminacije. Predvsem je pa treba potomce, ljudi naših, ki so bili del domobranstva. Mnogi so bili upoklicani v vrste okupatorje. Hočeš, nočeš, moraš. Upogumt toliko, da bi se zavedal, da je bil to dejansko edina možnost, edina sila. Katere del moramo ostati vedno, se spomniti. Ki se je borila za naše slovenske domove, za našo besedo. Čist povedano tako iz enega političnega zornega kota. Dati ljudem vsem, se pravi tudi hčeram, sinovom, vnukom,
tistih fantov, tistih deklet, kjer sem predhodno stal, možnost se vklopil v družbo. In možnost se vklopil v družbo je pač ena velika stvar bi bila tudi to, da in eni in drugi iščejo spravo v temu, da se priznajo preko pač poštenja, preko človeškosti. Ne morete obsojati, ne moremo obsojati nekoga pač, ki se tam, veste, tam je napisano v knjigah vse lepo in idealno o komunizmu. Ampak nažalost, stvari, katere vidimo na svetu, katere smo videli, so pa precej krute. Tako kot v nacizmu. Še vedno pa komunizma ne moramo enačiti z nacizmom, ker komunizem je bil pač izumljen, ker veste Karl Marx, marksisti in tako naprej. To je mednarodna stvar, ki naj bi izražala, vsaj tako je človek videl naš takrat in jaz mislim, da je prav, kaj več od tega ni našemu človeku verjetno pomenilo, ampak je pomenilo svobodo, solidarnost z drugimi narodi. In je bilo prijetno, ko so videli druge narode, da so se borili istočasno, da niso bili sami na tem svetu, da se niso bili z neko silo, ki proti kateri nobene možnosti niso imeli. Danes, nažalost, to govorim za tiste čase med drugo svetovno vojno, a se komunistična zastava lahko popolnoma enači za nacistično. Svet je prišel takšno fazo, da komunistična zastava je popolnoma nedrugačna od fašistične. In to se vidi v Rusiji, to se vidi tudi na Kitajskem, kjer ravnajo z ljudmi, tako kot se niti ne ravna z živalmi v štali noter. Lahko pogledate, kaj delajo tam z Ujguri, v koncentracijskih taboriščih. Ljudje so krivi samo zato, ker so se rodili. Pa tudi z drugimi bi radi tako naredili. Od Tajvancov, do Vietnamcov in tako naprej. Vsi v regiji so jim ratali problem. Popolnoma se je ta zastava zenačila z nacistično. Jaz govorim o tistih časih, kaj je to pomenilo za nas, za naš narod, solidarnost, nekaj, kar je pač pomenilo, da nismo bili sami na tem svetu v tistih težkih časih. In se mi zdi prav, da to je, da tako to zgleda, da možje, ki so za to stvar borili, a kukarkoli, marsikaj so se, ne samo oni, ampak tudi zaradi vsega tega, zaradi njihovega boja, tudi mi naučili, kako videti svet, vendar je pa delež prebivalstva v Sloveniji, glede na to, da je to krščanska država, ki se ne sme izključevati iz vsakdana. In je treba temu deležu prebivalstva omogočiti prav tako enakopravnost s tem, da se na partizanskih ploščah, spomenikih, prav tako postavi gor znamenje, križ, pravzaprav, da se nagradi imena partizanov, padlih in žrtev v boju z fašizmom, nacizmom, z njihovimi osebnimi prepričanji. Kot sem omenil, večina teh ljudi je hodila v cerkev, na kljub vsemu. Večina, oziroma skoraj vsi so pa pokopani na tleh, na cerkvenih tleh, na slovenskih pokopališčih. In zaradi te sile mi dejansko tudi obstojamo. Danes. Je pa prav, da se naši najlepša stvar je pa, da se zaustavi v družbo, širjenje sovraštva, tam na res en krščanski križ manjka. Ljudje takšni, kot so Milan Kučan. Zaradi teh ljudi tukaj in zaradi tistih Janković ljudi tako tam. Naprej. Čisto tako bom povedal. Bom peljal k partizanskemu spomeniku. Obžalujem tole tukaj, da piše komunističnega nasilja, ker je šlo za veliko več kot za komunizem. Šlo je tukaj za druge stvari, z povojnimi poboji nimam dobrega vtisa.
ne zdi se mi prav, vendar po vojne poboji, po vojni poboji so se dogajali posod, Britanci sami so vračali Slovence v domovino, zato da so se te povojni poboji lahko tukaj, da so se znašali oziroma da so se zganjali. A, tako so naredili ne samo z nami, ampak tudi za ruskimi ujetniki in drugimi ujetniki, ki so se pač, kaj naj povem, sej ta punca tukaj tudi govorila, da če bo treba, da bo morali jeti v Beograd in tako naprej. Veste, ljudje, tudi tisti, ki so, ki niso krivi, pa prisostvujejo nečemu, čeprav ona je zagrešila velik delež sranja, bežijo. Bežijo, pač, tako je. In s tem, ko nekdo beži, sam sebe obsodi na nekaj pač, kar ne bi smel narediti, a ne? Sam sebe obsod. Pa nekaj tazga bi bilo. Zelo, zelo se mi zdi imenitenga tukaj, da bi se, s čimer bi se lahko poklonilo prav tako slovenskimu, slovenskim partizanom, žrtvam nacističnega nasilja, predvsem, pa če se mene vpraša, je to najbolj pomembna stvar, najbolj potrebna stvar iz vidika, da se zaustavi, kot je gospod Milan Kučan sam govoril, čeprav ne s tem namenom, da se ustavi tisto resnično sovraštvo, tista resnična nestrpnost, katero on sam, Janković in ostali širijo v Sloveniji proti slovenskemu narodu. Se mi zdi prav, da se postavi, da se obeleži partizanske spomenike, plašče, da se nagradi borci in borke prav tako s križem. Krščanskim križem. Ne rabi biti, vendar za večino je pa tako bilo. Borili so se pa za slovenski narod. Predvsem so se borili za slovenski narod. Za slovensko besedo, za slovenski narod. Niso se borili za Srb, oziroma izključno bom rekel, jaz nikomu ne odrekam pravice do Srpa pa kladiva, nikomu ne odrekam te pravice, vendar izključno večina se jih je borila za slovensko besedo, za svoje družine, za ohranitev slovenskega naroda. Pa mi povejte, narobe, da povejte mi. To je vse, kar imam za ta video tukaj. Tole je velikansko razočaranje. Jaz nisem nikakor pripravljen zadevo, zaradi katere sem krvavel 28 let, predati v roke sovražnika, nekakšnih četnikov, ki so se nad mane izživljali in ki bi radi dobesedno ugrabili ta moj primer, celo to mojo pamet, ki sem jo zaradi slovenske psihiatrije bil prisiljen iskati v tujih krajih, s tem, da sem se učil tujega jezika, da sem lahko komuniciral na nekih ulicah tujih, po tujih krajih. Tako sem iskal svojo pamet, ker enkrat, ki te obeležijo, da si nor, da si paranoid, da si šizofrenik,
Potem je tako, kot je Milan Kučan rekel, meni leta 2014, da sem živ pokopan. Se pravi, da sem dobil nov status, nisem bil samo registriran. Ni šlo več samo, da sem bil registriran, ampak v realnosti pa virtualen, neobstoječ, ampak je šlo za novo titulo, ki mi je dodal. Nova titula, ki mi je dodal, je bil pa, da sem bil živ pokopan. To je pa takrat, ki je tista njihova psihiatrija dejansko privrela na dan. To je edina stvar, katero bom poudaril vam. Naslednji video, katerega se bom lotil, bo bilo pa tist glede doma za ostarele. Unuk direktorja, bivšega direktorja novomeške policije, katerega sem omenil na svoji spletni strani, prav tako ni imel dobrih namenov. Unuk slovenskega direktorja, bivšega direktorja novomeške policije, katerega sem omenil na svoji strani, je imel tudi grde na mene. Tole sem publiciral pred 4 dnevi. Video sem tudi dal. Edina stvar, ki bom naredil, ko vsemu temu bom samo dodal samo eno stvar. Edina stvar, katero moram omeniti, je, da je grozil z fizičnim obračunom med MK Ultra. Edina stvar, katero bom dodal, no se to bom posebej dodal. Zaradi tega mi ni vseeno, kdo bo probal ta moj primer prevzeti. Kdorkoli ga bo probal prevzeti, noben ga ne bo dobil. Noben mu tega primera ne dam. Tok truda, tok dela, ki sem jaz vložil, bil blokiran zaradi tega gospoda tukaj. Ta gospoda je mene blokirala na YouTube-u. Blokirali so me posod po internetu, da si nisem mogel zaslužiti enega samega centa v 28 letih po internetu. Ne preko PayPala, niti preko svoje banke. Nobene take stvari kot GoFundMe ali pa česar koli na tem svetu, Patron ali karkoli tazga, blokirali so ne samo bančne račune, ampak tudi to zadevo tukaj, ki vidite, tukaj piše ogled, število ogledov in tako naprej. Čudno, da tukaj sploh ne vidim število ogledov. Aha, je, število ogledov je na strani. Tudi to so zablokirali. Zato, da bi me čim bolj diskreditirali, da bi me čim bolj uničili, čim bolj prizadeli. In tistega človeka ne moreš človeka bolj prizadeti, kot če mu ekonomski dohodek oziroma vir za življenje tudi onemogočiš. In to so te gospodje naredili, oni so tisti, ki so te zadeve speljali. Zaradi tega je meni pomembno, da vi veste, kdo ti ljudje so, kaj te ljudje so, odkot oni prihajajo. Zakaj? Kdo so oni, v komu sebe vidijo? Gledajo obraz, se smehljajo, pa žmigajo z očki okol, gledajo, kdo jih bo odkje ustrelil in tako naprej, če jih dvigalo ne bo počlo zajla in tako naprej. Ker imajo umazano vest, ker so umazani ljudje, tako da je jih svet, tako umazanih ljudje, kot je to, ljudi, kot je to sovražnih, tudi svet ni videl. Edino stvar glede tega, glede te zadeve tukaj, bom samo omenil, da so prakticirali skupaj z tem vnukom, ki je 21 let star, fizični obračun z mano v prihodnosti, so pa tega vnuka posneli z namenom fizičnega obračuna, prav tako v Šentjerneju, kjer se je pripravljal na fizični spopad z mano.
v bližini napada, ki se je zgodil julija 18.2022, so bila tudi policijska vozila, so se nahajala v bližini, intervencijska vozila so bila pripravljena, da v primeru fizičnega spopada, fant mi je udaril po rogi z namenom, da bi mi izbil telefon, so bili policisti pripravljeni tudi intervenirati. Nobene druge besede nimam povedati, kot zelo mi je važno, kdo bo samo probal, samo probaj priti zraven, pa dokazati nekaj. Samo probaj se približati, pa pomagati, če si bil na nasprotni strani. Samo probaj zraven priti, samo to ti povem. Samo probaj zraven priti. 28 let jaz jih ne vržem kar tako stran. To ni stvar enega dneva. Kdorkoli si, samo probaj zraven priti. To bo pa del 2, glede očeta Aleksandra Todorovića in izbrisanih. In ne glede na to svinjarijo tukaj, ki sem jo izpostavil, proti izbrisanim se morate zavedati, premnogim se je zgodila velikanska krivica zaradi slovenske države, zaradi slovenskih inštitucij, ki so bile tiste, ki so na povelje Velike Srbije diskriminirale proti slednjim z namenom, da bi čim večjo krizo ustvarili in s tem porinili v skupni lonc proti vsem nam, tudi druge narode. Se pravi, da so nas hoteli obrniti drug proti drugemu, tudi Bosanci, Hrvatje, kdorkoli je bil Makedonci, vsi, ki so bili zbrisani, z vsemi so ravnali na en takšen umazan način, v primeru, če slednji so bili pošteni, ker je tudi prišlo do trditev, da so ljudje oddali, da so vložili zahteve in od tega nikdar ven ničesar se ni zgodilo, ni prišlo, ni bilo odgovorov in tako naprej, niso ugodili ljudem, se pravi, da je slovenska država naredila težke svinjarije v vezi tega, zato, da bi nas čim bolj približali nazaj v krog velikočetniške Srpske republike, tako imenovane Jugoslavije. To je vse, kar vam zapovedati. Ne glejte na ljudi, tiste, ki so zbrisali kot obravnavajte človeka, vsakega za posebej, glede na to, kar je. Ne enačite, ne generalizirajte, kot se reče v angleškem jeziku, do not generalize. Ne delajte stereotipov, takšnih kot so prebrisani, izbrisani, prebrisani. Ne, tukaj ne gre za iste ljudi, zavedajte se teh besed, ki sem vam jih povedal danes. Hvala za ogled tega videa. Še bom vzel tole zadevo, da se dokumentira, kdaj je to bilo, da ne bi slučajno bilo. Poudarjam, Todorović je emigriral 2013, s tem, da mu je slovenska policija izdala certifikat, imel je konflikt v Sloveniji, nekaj se je zgodilo fizičnega tudi, nekomu je nekaj naredil, zbežal v Beograd, kjer je predhodno že imel svojo familijo, sestro je imel, te okolice, ne vem, če pogledam, Beograd. Pančevo. Morda Pančevo, morda Ketacga, morda Pančevo ali Ketacga. Okolica Beograda, vem, da je bila. Ne vem. Okolica Beograda, vem, da je bila. Beograd je veliko mesto. Spomnim se pa tistega okoliša, se pa dobro spomnim. To se pa spomnim. To je bilo pa bolj tako kot na selu, v bistvu, ampak na obrobju mesta.
To je vse, pa res nimam več kaj, da bi še dodal tukaj pri celi stvari. No, pa ta zadeva je posneta. Hvala lepa. Hvala lepa za ogled tega videa. Tako kot sem povedal, toliko stvari moram narediti, toliko stvari moram zrealizirati, da vam povem, da v bistvu nisem nič kaj zadovoljen s tem. V bistvu nisem zadovoljen zaradi tega, ker vem, da te stvari se uporabljajo zato, da se človeka upočasni, da se mu življenje popolnoma onemogoči. Je to velik pritisk, še posebej na zdravje, v mojem primeru.